dobrodošli v drugem dejanju našega popolanskega dela. In sicer ta skup predavanja v naslov vloga Univerze danes, pa bi povabil k govorniškemu kultu kar prvo predavateljico, ki prihaja z Univerze Univerze, docente Dragomira Hajnec. Docent prva reče za zgodovino, sicer pa pri katedri za sodobno občo zgodovino in naslovnega predavanja je Univerza v času demokratizacije in osamosvajanja Slovenije. Najlepša hvala za besedo. Veliki zdrav vsem še z moje strani. Seveda se tudi jaz zahvaljujem za vabilo. Torej, prihajam iz filozofske fakultete in se v tem jubilejnem letu ukvarjam pretežno z njeno stoletnico in zato se bom tudi v tem referatu v precejšnji meri navezovala ravno na delovanje te članice univerze. Osamosvojitev je seveda neizmerno preobrazila slovensko družbo, posledično pa tudi akterje na univerzi, predavatelje, študente in strokovni kader. Ampak pomembni premiki so se zgodili primarno pred osamosvojitvijo in po njej. Se pravi, samo dejanje osamosvojitve ni neposredno vplivalo na upravno delovanje univerze. Proces demokratizacije na univerzi je potekal razmeroma počasi in s časom pridobival na zagon. V začetku 80-ih let se je morda zdelo, da bo še dolgo časa avtonomija univerze okrnjena. Leta 1979, torej nekako pred 40 leti, je bila namreč na pobudo Univerzitetnega marksističnega centra preimenovana po ideološkem ključu v Univerzo Edvarda Tardeja. Preimenovanje je nakazovalo siceršnji politični pritisk na univerzitetne intelektualce, ki so se znašli neposredno na meji z anarko-liberalizmom, na katere naj bi še vedno vplivale nihilistične ideje Dušana Pirjevca. Predvorej zakrog iz fakultete za sociologijo, politologijo in novinarstvo, ki je bila nekaj let poprej izključena iz pedagoškega procesa. To so bili seveda dr. Veljko Rus, dr. Janez Jerovšek, dr. Tine Hribar in dr. Vladimir Arzenšek. Ti so zdaj pisali vedno bolj kritične zapise, ki so v 80-ih letih postali še bolj nesprejemljivi za oblast. Od tu med drugim izvira tudi nazor za političnega vodstva in tendenca, da je potrebno imeti nadzor na dogajanje na univerzi. Sicer je tudi v preostali Jugoslaviji prvo polovico 80-ih let zaznamovalo obdobje, ko je politika vplivala praktično na celotno visoko šolstvo. To je država izvajala predvsem na podlagi sprejetja nove zakonodaje. Najprej se je po načelu ustave iz leta 1974 na univerzo prenesel koncept samoupravljanja, katerega je omenil že profesor Efe, po katerem je univerza postala organizacija združenega dela, ki so jo sestavljale temeljne organizacije združenega dela. Kako bodo znotraj tega koncepta, ki je bil prenesen iz gospodarstva, delovale članice univerze oziroma ponovne tosti, pa sprva ni bilo povsem jasno. Rektorat jim je sporočil le, da mora biti to, kar nastaja boljše od sedanjega. Nazadnje se je težišče samoupravljanja preneslo na posamezne enote članic, na filozofski fakulteti delimo na oddelke, oziroma kot so jih v tem reformnem paketu poimenovali na pedagoško-znanstvene enote oziroma PZE. Ti so odločali o študijskih, znanstveno-raziskovalnih in drugih vprašanjih. Na papirju naj bi te enote dobile večjo stopnjo avtonomije, a njih je vodil svet, ki ga pa niso sestavljali le redno zaposleni in študenti, temveč tudi zunanji predstavniki, ki naj bi predstavljali potrebe posamezne stroke nasploh. Zunanji predstavniki pa niso bili prisotni le na najnižjem nivoju, torej na PZE-ju, temveč tudi v višjih vodstvenih strukturah, med njimi pa so bili tudi povsem politični kadri, preko katerih je država vplivala na oblikovanje študijskih programov, pa tudi kadrovsko politiko, saj so imeli pomembno vlogo tudi v habilitacijskih komisijah. Tako ni pretirano reči, da se je z uvedbo samoupravljanja klasična vloga univerze izgubila, česar pa vlada niti ni skrivala. Javno je bilo izrečeno,
da se načelo javnosti na univerzi ne smije uresničevati v nasprotju z interesi varnosti in obrambe države in da je za uspešno habilitacijo potrebna tako imenovana moralno-politična neoporečnost, ki je primarno pomenila predvsem prispevek razvoja socialističnega samoupravljanja in humanih odnosov. Vendar pa je bilo takšno stanje še vedno boljše od prvotnih načrtov vlade, ki je želela, da bi sama ali pa kakšen izmed organov skupščine potrjevala habilitacije, do česar pa nazadnje vendarle ni prišlo. Vseeno pa rektorja niso demokratično volili zaposleni in študenti, temveč se je skoraj celotni proces odvijal na SZDL. Obeti samoupravljanja je praktično istočasno sledila ideja o usmerjenem šolstvu, ki je kasneje zajela vse stopnje šolstva. Čeprav naj bi ta zakon skrbel predvsem za prilagajanje jugoslovanske delovne sile potrebam Jugoslavije na svetovnem tržišču, je šlo ponovno za povsem neznani koncept, ki je terjal dolgoletno pripravo. Zakon je bil posledično sprejet leta 1980, v veljavo pa je stopil leto zatem. Za univerzo je reforma pomenila vzpostavljanje nove organizacijske scheme, ki je za sabo potegnila tudi dolgoletno pripravo in uvajanje novih študijskih programov, ponekod je trajalo tudi 6 let preden so jih uvedli. Večino časa so članice univerze improvizirale, tudi glede najbolj osnovnih stvari. Jasna opozicija iz Slovenije pa je prišla, ko se je začel pripravljati družbeni dogovor o poenotenju temeljnih smernic izobraževanja v Jugoslaviji, ki ni upošteval specifičnih značilnosti posameznih republik, torej tako imenovana skupna jedra. Temu konceptu je posebej glasno nasprotovala prav filozofska fakulteta, saj so bili učni načrti pripravljeni v Beogradu in v Novem Sadu, brez posvetovanja drugih republiških zavodov. Z univerze v Ljubljani so posledično prihajale kritike, da je bila na takšen način uzurpirana pravica, da brez pravega sodelovanja in brez reprezentativnega zastopanja strok in od načrtami izločene univerze, v Beogradu načrtuje skupno šolstvo. Poleg profesorjev so tu še študenti, ki so sicer ostali družbeno aktivni, a niso bili več tako glasni kot generacija pred njimi. Študentsko gibanje 60-ih let je v večji meri usahnilo, čeprav je časopis Tribuna ostal lastnik študentske kritike, kateremu tudi v 80-ih letih ni bila tuja zaplemba nekaterih bolj kritičnih izdaj. V ospredje pa je prišel zlasti študentski kulturni center Škuc, še naprej je bil aktiven Radio Študent, vedno bolj kritična pa je bila tudi revija Mladina. A večinoma so študenti delovali v okviru Zveze socialistične mladine. Nekaj pritiskov pa so vendarle v tem obdobju izvedli, deloma so nekateri svoje predloge tudi dosegli, kar je bila predvsem posledica vedno večjega dialoga med predavatelji in študenti. Tako so delimo dosegli, da predavanja niso bila več obvezni del študijskega procesa, ter da so profesori začeli pripravljati primerne študijske skripte za samostojen študij. Veliko bolj odmevni pa so bili njihovi protesti, da so med obveznimi študijskimi obveznostmi tudi predmeti, ki niso povezani s stroko, ki so jo študirali. Že leta 1981 beležimo prve resne študentske upore proti predmetu splošna ljudska obramba in družbena samozaščita, ki so jih na fakultetah izvajali vojaški kadri, po večini upokojeni oficiri. A ti pomisleki so bili tedaj utišeni. Šele ob razbohotenju nacionalnih napetosti, ko so se začela upirati družbeno-civilna gibanja in del politike, je univerza pristopila počasi k procesu demokratizacije. Sočasno s prvimi upori proti predmetu splošna ljudska obramba in družbena samozaščita so se pojavile že pobude o ustanovitvi lektorata albanščine, ki pa je zaživel še v študijskem letu 1989-1990. Študenti so leta 1985 tudi s podporo profesorjev se udeležili filozofijade v Brezovici na Kosovo. Jim je služba državne varnosti preiskala sobe, ves čas filozofijade pa so jim blokirali tudi telefon. Študenti so zato napisali protestni noti, prvo so naslovili na predsedstvo SFRJ
Centralni komitej Zveze komunistov Jugoslavije, Zvezo socialistične mladine Jugoslavije, Zvezo borcev in na sindikate, drugo pa na zveznega sekretarja za notranje zadeve. Šlo je za glasen protest tako proti pretirani dejavnosti SDB, kot tudi proti albanski politiki v državi. Podporo Albancem na Kosovu je univerza oziroma nekateri njeni deli izražala tudi kasneje, tudi na zborovanju v Cankarjevem domu v podporo kosovskim rodarjem leta 1989. Že leto poprej je univerza namreč tudi uradno zagotovila izvršnemu svetu Slovenije, da bo podprla slovensko politično usmeritev. Ne le, da je bilo to dejanje takrat smatrano kot vprašanje nacionalnega ponosa in preživetja, mnogi zaposleni in študenti so bili aktivni podporniki številnih družbeno-političnih gibanj, vključno z odborom za varstvo človekovih pravic. Nekateri med njimi so se podpisali tudi pod izjavo, da bodo izstopili iz Zveze komunistov Slovenije, če bodo obsojeni v aferi JBTZ prejeli vabila za prestajanje kazni. Koliko jih je dejansko izstopilo, sicer nisem izvedela. Mnogi pa so bili tudi so podpisniki izjave o izrednih ukrepih za mir in sožitje na Kosovo. Pomembno prelomnico je označevala tudi vzpostavitev sodelovanja med Filozofsko fakulteto in Teološko fakulteto leta 1989 s podpisom protokola o sodelovanju, ki je bil temelj ponovne vključitve Teološke fakultete v univerzo leta 1992. V drugi polovici 80-ih let so bile glasnejše tudi pobude za spremembo zakonodaje usmerjenega šolstva, ki bi dovoljevala večjo avtonomijo nad pedagoško-znanstvenim delom. Te pobude so kmalo iz vrst šolnikov na veliko odobravanje študentov in zaposlenih prišle na republiško rad. V novem ozračju je prihajalo tudi do ustanovitve prvih študentskih organov izven okrilja Zveze socialistične mladine. Ob koncu leta 1987 je denimo prvi zasedel študentski parlament Filozofske fakultete, ki je predhodnik današnje študentske organizacije, ki je bila ustanovljena le nekaj mesecev zatem, aprila 1988. V ustanovnem aktu so študenti zapisali, da mora biti organizacija neodvisna od vseh družbeno-političnih organizacij, tako ZSM kot Zveze komunistov. Dodali so, da v njenem delovanju ne bo vključen partijski mehanizem, v katerem manjšinska elita postavlja sama sebi program, ampak parlamentarni mehanizem, kjer imajo vsi zainteresirani enako možnost vplivanja na sestavo programa. Šlo je za precedens v vladajočem družbeno-političnem sistemu, kjer je oblast na univerzah dovoljevala delovanje le tistim organizacijam, ki so išle iz Zveze komunistov, torej iz Zveze socialistične mladine. Študentska organizacija je torej sledila novim civilnim gibanjem v Sloveniji, ki so se tedaj že označevala kot opozicijska, poleg tega pa so se ti dogodki odvijali tik pred in med afero JBTZ, ki je Slovence prvič množično združila proti ustaljeni ureditvi. Posledično je tudi študentska organizacija podala izjavo, da bo podpirala politično usmeritev Slovenije v procesu demokratizacije. Sicer to je bila ena izmed prvih potez študentskega parlamenta oziroma študentske organizacije ugoditev zahteve po ukinitvi predmeta splošne ljudske samoobrambe in samozaščite. Študenti Filozofske fakultete so izpeljali referendum na vseh članicah univerze, na katerem so študenti odločili o spremembi oziroma ukinitvi predmeta. To je izvaro stavko predavateljev tega predmeta, ki pa so na to po pogajanju z vodstvom svoja predavanja prilagodili, dokler ni bil predmet leta 1990 dokončno ukinjen. Sprva na Filozofski fakulteti, ki jo je pri tem dejanju podprlo več drugih fakultet, pa tudi Univerza v Mariboru, ter zdaj že vemo so komiteji za vzgojo in izobraževanje ter telesno kulturo. Slednji je presodil, da je odločitev Filozofske fakultete legitimna prav na podlagi leta 1989 noveliranega zakona o usmerjenem šolstvu, po katerem so univerze in fakultete ponovno postajale bolj avtonomne pri določenih študijskih programov. Zanimivo pa je temu mnenju nasprotoval rektorat univerze, ki razen javnega nasprotovanja na ukinitev predmeta ni reagiral. Tako
so se začeli tudi drugače spremeniti študijski program. Na mesto zgodovine marksizma je bil denimo uveden predmet sociološki klasiki. Uvedena je bila tudi teorija diskurza in drugih predmetov. Ko pa je filozofska fakulteta razglasila, da bo v začetku leta 1991 pripravila tudi druge reforme, ki bi fakulteto pripravile na osamosvojitev, je univerza izdala moratorij na kakršnekoli upravne ali statutarne spremembe. Moratorij rektorata je filozofska fakulteta zavrnila z besedami, da želi upozoriti, da brez kulture, šolstva, zdravstva in neugibnega raziskovalnega dela ne moramo obstajati kot razvit in sodobni narod. Torej, notranji univerzitetni spor je bil torej tisti, ki je zaznamoval spomladansko dogajanje tik pred osamosvojitvijo. Dejanje osamosvojitve in desetdnevne vojne za Slovenijo v upravnem smislu, kot sem povedala že na začetku, ni močno vplival na delovanje univerze. Ti dogodki so se dogajali v času počitnic, do jesenskih izpitnih rokov pa se je situacija že toliko pomirila, da je lahko študijski proces z nekaterimi prilagoditvami, kot je bil daljši odpisni rok, deloval nemoteno. A če je bilo samo dejanje osamosvojitve praktično nemogoče občutiti, je po drugi strani proces demokratizacije in osamosvajanja Slovenije